Ja, moje ime je Grega Žimlja, pač moja, moja prva prioriteta v življenju je trenutno tenis, s katerim se ukvarjam že 17 let. Tako da, glede na to, da sem do zdaj vse svoj prosti čas po svetu in tenisu in nekako fizične pripravljenosti, je to postavil nekako glavni del mojega življenja. No, fitness je, jaz mislim, za vsakega teniškega igralca zelo pomemben, sploh ker je tenis v zadnjih letih zelo šel v to smer, da je fizična pripravljenost verjetno celo na prvem mestu. Že sami te igralci v vrhu, mislim, da so vsaj za mene res 100% fizično pripravljeni in trenutno si v bistvu sploh ne moram zamisliti samega tenisa kot športa brez fitnessa, tako da tudi sam pač kar velik časa pač posvečam samemu fitnessu in pa pač fizične pripravljenosti. S tem, da mogoče pri meni gre dosti bolj za nekako preventivo pred poškodbami, pa za samo, ne vem, za samo moč oziroma za krajenje neke muskulature. Ja, pri tenisu so vsi prehrambe, pač veliko prehrambnih dodatkov zelo pomembnih. Pač glede to, da je teniški koledar zelo natrpan, pa se je treba zavedati, da enostavno brez teh dodatkov so rezultati pač posledično slabši. Tako da sem se sam nekako zelo skoncentriral na določene pač proizvode in nekateri, v bistvu skoraj da vsi, nekateri pa še toliko bolj so kar naredili dober vtis na mene. Sploh bi tukaj pač poudaril Olimpove twisterje, nekako beljakovinske čokolade, ker enostavno treba se zavedati, da pač treba je jesti večkrat na dan, nekako regenerirati svoj telo in se tudi pač s tem maksimalno pripraviti na naslednje tekme Olimpov, Extreme Speed Shot, pač spet ena taka zadeva, ki v bistvu ki me je nekako dvigala, ki je v bistvu za čas tekme pač dala v tako pozicijo, da sem bil pač na osob pri nekako pri stvari notar v tekmi. Sama koncentracija in pa nekako tisti pozitiven naboj je bilo skozi cel tekmo prisoten. Tudi moram zelo pohvaliti Daima Zeiss Elite tablice, tudi zelo fenomenalna zadeva.